Dnevnikov duatlon v Termah Čatež je pomenil zaključek duatlonske oziroma triatlonske sezone. Priložnost za dokazovanje so dobili nastopajoči vseh starosti, ki jih je čakal najprej daljši tekaški del, nato kolesarjanje in za zaključek vnovič še tek. Vrhunec tekmovanja je predstavljal sprint duatlon v dolžini skoraj 28 km. In prav vsak se jih je lotil svojimi pričakovanji. Ja, dober tek, dobro kolesarjenje, pa še boljši tek na konc. Pa bomo pa videli, kaj bo. Nič velika, sam da opravim sprogo. Dali bomo vse od sebe, zdaj kam bo to prišlo, bo med tri, bo prvi, ne vem, pustimo se presenetiti. Konkurenco sem malo tako po diagonali pogledal, jaz mislim, da nekje med prvih pet bi lahko šlo, ne vem, pustimo se presenetiti. No. Ma, nič kaj tako velika, ker sem v bistvu bolj rekreativka, tako da grem čisto za dušo teč, pa kolesar. Pričakujem rezultat nekje okoli ure 10, z rokom računava, da bo prišla med zadnjimi v cilj in upam, da se bo imela čim bolje in da seveda pokazala najbolje, kar sva sedaj pripravljena, tako da upamo na najboljše. Nastopajoči so se najprej podali na 5 km teka, na katerem so tempo diktirali Matej Šporar, Mitja Mori in kasnejši zmagovalec Damjan Kromar. In ko so najhitrejši že bili globoko v drugem krogu, je proti koncu prvega prvič pritekel tudi naš novinar Srečko. Srečko, kako je na progi? Ja, močan tempo sem se izbral, upam, da še zdržim tale drugi krog in da ne pustim roka predolgo čakati. Boš lahko tem drugem še kaj dodal? Upajmo da, Garmin je že sicer v rdečih številkah, ampak gremo dalje. Hvala, srečno. Po dobrih 15 minutah teka so najboljši tekaške copate zamenjali za kolo in se podali na 20 km kolesarjenja po okolici Čateža. Nekaterim je preobuvanje čevljev in zapenjanje čelade delalo kar nekaj težav, spet drugi so zmenjavo opravili ekspresno. Vodilni trojici se je v boju za zmago pridružil še Miha Janša, sicer na koncu najboljši na kolesu, ki pa mu je v zaključku vendarle zmanjkalo moči v boju za stopničke. V zaključnem teku, dolgem 2,5 km, je bil najhitrejši Damjan Kromar, ki je za vsega 6 sekund prehitel Mateja Šporarja in za zmago porabil res vsaka to moči. Mislim, da je bila proga res selektivna, tako že na prvem teku, kar nekaj zavojev, malo vetra v prsa, potem na kolesu, je pa res ena bolj selektivnih prog v Sloveniji. Speljana v enem krogu, tako da mogoče tudi malo manj študiraš zavoje. Tudi smo dvakrat res oren probleme, smo celo malo s ceste šli. Tako da, ne vem, drug tek je pač stadnevna forma. Videti bo, da smo bili zelo izenačeni. Tako da pač danes sem imel jaz prednost mečkane. Čeprav v bistvu Šporar je tako že, ne, mislim, da mi dvakrat leta že stresal. Zdaj sem jaz njega, to je čist tako par sekund gor dole. Naša štafeta je bila medtem še nekje na kolesarskem delu trase. Roku so se metri vlekli kot kilometri. Koliko je še do cilja? Imam, ene 10. V ženski konkurenci je bila sicer najhitrejša Hrvatica Marina Milković, najboljša Slovenka pa je bila pričakovano Laura Šimenc. Jaz sem vedela, da je ta Hrvatica kar dobra še posebej v teku, tako da sem pričakovala, da bom druga, ampak v bistvu nisem imela veliko zaostanka, tako da je bilo kar v redu, no, sem zadovoljna z rezultatom. Sem tako pričakovala približeno. Med štafetama sta bila najboljša bratranca Jože in Gregor Bučar, ki sta sprogo opravila najhitreje med vsemi nastopajočimi. Zmaga, ja, recimo, da je bila pričakovana, no. Nismo vedela sicer, kakšne močne štafete bodo nastopile, zato so se pač midva zbrala, jaz sem recimo malo boljši tekač, on pa kolesar, tako da sva upala na zmago. No. Kako je bilo na progi sami, kolesarski? Ja, proga je bila težka, ampak sem se potrudil in sem tekmecem pobegnil že na prvem vzponu, potem sem pa samo še vzdrževal prednost in na koncu mi je uspel priti z majhno prednostjo. Seveda, da ne pozabimo še nastopa štafete Šport TV. Čeprav sta Srečko in Rok dala vse od sebe, sta bila od napovedanega rezultata ure in 10 minut oddaljena veliko, zelo veliko. S preizkušnjo sta upravila točno pol ure kasneje, kot sta pričakovala. Drugi vec in pa Srečko Perec sta upravila svoje. Čestitke tudi. O, Srečko! Glede na to, da sva bila prvič, mislim, da sva dosegla svoj cilj, čeprav sva rekla, 1:10 je bilo malo preuranjeno za najin prvi duatlon, ampak mislim, da bo naslednji, če se bo še udeležila takšne prireditve, verjetno veliko bolje. Moram reči, da so me dolenski grički in hribčki mečken uničen. Na štartu sem mečken prehiter, no, in potem v bistvu ta drug del proge je bilo fajtanje, v bistvu bolj sam s sabo kot pa s progo, ampak to, kar je rekel Srečko za prvič, je
relativno ok, pa mislim, da bova drug let pa štartala na 1.10, ampak skupno 1.10. Med nastopajočimi je bil tudi naš znani glasbenik Marko Vozelj. Dobro, pričakovano, težko. Pričakovano, težko, ker sem z Igorem Kogojem, s trenerjem, oziroma našim enih najboljših triatloncev, je že na treningu rekel, da tekma je čist poglavje zase. Pa tudi iz glasbe vem, da je na primer vaja je nekaj, ne, nastope pa potem poglavje zase. Pa mislim, da mi je tako treningi kot nastop zelo dobro uspel in sem zelo zadovoljen. In tako kot on so bili z nastopom zadovoljni vsi udeleženci duatlona. Zadovoljstvo na cilju tistih, ki so se pogumno podali na progo in jo premagali po najboljših močeh, pač odtehta vse pretečene in pretrpljene kilometre, te težke tekaške ter kolesarske preizkušnje. Hvala.